Ocena pripravljenosti Slovenske vojske za leto 2014 je enako stroga, kot je bila sprejeta za leto 2013. Ob obstoječi strukturi ter nespremenjenih nalogah in razpoložljivih virih ostaja Slovenska vojska na najnižji ravni možnosti delovanja. Razlogi za tako oceno so nezadostna višina sredstev za modernizacijo, nezadostna višina sredstev za usposabljanje posameznikov in enot, za vzdrževanje vojaške tehnike in za popolnjenost enot. Stalna sestava Slovenske vojske se je v primerjavi z letom prej, z letom 2013, zmanjšala za 5%. Povečala se je njena povprečna starost. Pogodbena rezerva se je zmanjšala za skoraj 17%. Povečala se je potreba po socialno-varstveni oskrbi pripadnikov stalne sestave. 50%, torej polovica, bojnih in nebojnih vozil ima pretečeno življenjsko dobo. Realizacija vojaških vaj je bila 70%. Poveljstva in enote niso povsem usposobljene glede na seznam bistvenih nalog. Znižanje finančnih sredstev za vzdrževanje se je zmanjšalo v primerjavi z letom 2013 za 13%. To pomeni, da je uporabne le 75% razpoložljive tehnike, četrtina razpoložljive tehnike pa ne. Toda, kljub temu sta bili v letu 2014 v zvezi s pripravljenostjo Slovenske vojske dve pomembni pozitivni spremembi. Prvič, certificirana je bila bataljonska bojna skupina za delovanje v okviru zavezništva. In drugič, bistveno se je izboljšala pripravljenost Slovenske vojske za delovanje v primeru naravnih nesreč. Zlasti glede pomoči ljudem v primeru naravnih nesreč Slovenski vojski ob tej priložnosti izražam pohvalo in zahvalo za njeno profesionalnost in solidarnost. Ta trenutek je 343 pripadnikov Slovenske vojske v 8 državah na misijah. Svoje delo opravljajo brezhibno. So ponos naše države in večajo njen ugled v mednarodni skupnosti. Spoštovane gospe in gospodje, znašli smo se v položaju, ko se finančna sredstva za Slovensko vojsko in za varnostni sistem v celoti znižujejo. Varnostna tveganja pa se povečujejo. Kot predsednik republike in kot vrhovni poveljnik obrambnih sil sem v skladu s svojimi ustavnimi pooblastili dolžan storiti vse, da bo Slovenija ostala ena najvarnejših držav na svetu, kar ta hip je. Glede pripravljenosti Slovenske vojske se ni mogoče, pa tudi ni pošteno, zanašati samo na človeški faktor, ki je glede na situacijo vreden občudovanja. Potrebno je zagotoviti tudi opremo in pogoje za njihovo usposobljenost. Zato ocenjujem, da je nastopil čas za oblikovanje političnega soglasja o zagotovitvi najbolj potrebnih proračunskih sredstev za uspešno delo Slovenske vojske in celotnega varnostnega sistema. Glede varnosti naše države se ne smemo zanašati na današnje stanje, temveč se moramo glede varnosti zanesti na sistem tudi v primeru večjih varnostnih tveganj v prihodnosti. V tem smislu se želim v prihodnjih tednih sestati s predsednikom vlade, pristojnimi ministricami in ministri in predstavniki parlamentarnega odbora za obrambo. Vodstvo odbora sem na neformalnem sestanku nedolgo tega že obljubil, da bom prišel jeseni na eno izmed njihovih sej, ko bo govora o obrambnih zadevah strateškega pomena. V času med lanskim in letošnjim poročilom sem pripravil v okviru projekta Slovenija 2030 tudi pogovor o prihodnosti nacionalne varnosti
in potrebnih posodobitev njenega sistema. Na ta pogovor so bili prav tu v tej dvorani vabljeni tudi strokovnjaki. Iz razprave je bilo jasno, da visoka varnost Slovenije ni samoumevna in da je potrebno vanjo vlagati, seveda glede na razpoložljive možnosti države. Bistven se mi je zdel poudarek, da je potrebno modernizirati sedanji koncept obrambne organiziranosti, doktrine, strukture in sestave Slovenske vojske. Prav bi bilo, da imamo vsaj elementarne smernice te modernizacije jasno pred očmi še pred načrtovano spremembo zakonodaje na tem področju. Ta dognanja bi nam koristila tudi v naši aktivni vlogi kot članici zavezništva NATO. Glede na spremenjene mednarodne okoliščine se spreminja tudi varnostna filozofija Zveze NATO. Slovenija mora imeti glede teh sprememb jasno stališče in argumente, da bodo te spremembe odrazile tudi naše nacionalne varnostne interese. Ministrici za obrambo in načelniku generalštaba se zahvaljujem za njuno zavzetost pri izdelavi te ocene. Ministrico za obrambo pa posebej prosim, da z izsledki ocene posebej obvesti poleg vlade tudi odbor za obrambo Državnega zbora. Hvala lepa za vašo pozornost. Ministrico pa prosim, da nadaljuje s predstavitvijo. Hvala, spoštovani predsednik in vrhovni poveljnik Slovenske vojske. Spoštovani, poročilo Slovenske vojske o bojni pripravljenosti v letu 2014 je verodostojno in korektno. Iz njega pa izhajajo vse posledice, ki so bile posledice krize in manjka sredstev namenjenih obrambnih izdatkom. Sama se ne bom toliko spuščala v vsebino poročila, povedala bi pa naslednje. Menim, da je potrebno najprej spremeniti odnos do obrambnega resorja in omogočiti sanacijo stanja v Slovenski vojski ter njen razvoj. Zato bom vladi predlagala sprejem ukrepov, kot so pozitivna rast obrambnih izdatkov glede na rast BDP, ter seveda pričakujem tudi zavezo vlade, da vsi prihranki od prodaje premoženja ali pri osebju ostanejo v obrambnem sistemu in da se zaradi njih ne znižujejo integralna sredstva v proračunu Ministrstva za obrambo. Poročilo Slovenske vojske o bojni pripravljenosti za leto 2014 nazorno pove in podkrepi dejstvo, da mora Slovenija povečati obrambne izdatke ne samo zaradi zavez v NATO, pač pa predvsem zaradi težkega položaja, v katerem se je znašla Slovenska vojska. In ob tem je potrebno nadaljevati z reformo obrambnega resorja s ciljem še večje racionalnosti in učinkovitosti, vključno z nadaljevanjem transformacije Slovenske vojske v moderno, učinkovito in bojno sposobno vojsko, ki bo skupaj z zavezniki sposobna delovati v celotnem spektru operacij z razumnim tveganjem. V danih okoliščinah zagotovo ne moremo narediti vsega čez noč, verjamem pa, da bo že z nastajajočim srednjeročnim programom razvoja 2015-2020 mogoče obrniti negativni trend in sčasoma izvleči obrambni resor iz krize. V Sloveniji moramo povišati zavedanje politike in javnosti o relevantnosti ter nuji obrambne sposobnosti države in posledično nevtralizirati odpore proti vsaki investiciji v oborožitev, za kar je potrebno še bolj okrepiti javno diplomacijo. Rada bi ob tem povedala še to, da je Slovenska vojska kljub težkim razmeram vzdrževala svojo pripravljenost, kolikor se je le dalo. Povečevala je število vaj in uspešno opravljala naloge v mednarodnem okolju, še zlasti na operacijah in misijah v nezmanjšanem obsegu. Poleg tega pa je bila tudi uspešno integrirana v sistem zaščite in reševanja, ko je ljudem pomagala pri odpravi posledic žleda in pri poplavah. In ob tem se vsem pripadnikom tudi iskreno zahvaljujem. Zahvaljujem se tudi vam in tudi apeliram na medije, da skupaj naredimo vse za to, da bo Slovenija še naprej ostala varna država in da damo varnostnemu sistemu tudi vso podporo. Hvala. V Slovenski vojski si prizadevamo, da tiste vire, katere nam namenja država Republika Slovenija za naše delovanje maksimalno izkoristimo in predvsem s prioriteto svojega delovanja usmerjamo takrat, kadar naši državljani in državljanke pomoč potrebujemo.
To smo lani dokazali tudi v sistemu zaščite reševanja, ko smo se vključevali aktivno v vse aktivnosti. Prav tako se zavedamo, kako je pomembno tudi delovanje v mednarodnem okolju, kajti mir v naši okolici pomeni tudi varnost Republike Slovenije. In tudi v tem lanskem letnem obdobju smo aktivno sodelovali v mednarodnem okolju in bili tudi prepoznavni kot enakopraven, enakovreden in enako usposobljen partner ostalim NATO državam. Tudi v tem letu in se bom prizadeval, da bo Slovenska vojska še naprej izkoriščala maksimalno racionalne vire, kateri so nam zaupani, in skušala doseči čim boljšo usposobljenost, tako pomagati doma, okolikor bo potrebno v sistemu zaščite in reševanja, biti vključena v civilno okolje, zlasti pa seveda tudi varno in uspešno tudi izvajati mednarodne operacije v tujini. Hvala.